Lepo pozdravljeni spet v naši družbi. Jaz se nahajam tukaj z Nilsem in Kristjanom iz skupine Nobira. In namreč glasbena skupina Nobira, katere začetki segajo že v leto 2005, trenutno pa se pripravljate na petkov koncert v Centru slovanskih kultur Franceta Prešerna in menda tudi že na izdajo druge plošče. Jedrno zasedbo sestavljajo torej Nils Rošker, lepo pozdravljen. Živjo. Kristjan Vuk. Živam. Potem sta zraven pa še Maraja Vlaj Koščak na bobnih in pa Timotej Volavšek na basu. Zdaj pa jaz bi kar začela na začetku. Leto 2005 je že kar daleč, takrat ste bili najbrž še osnovnošolci. Kje in kako ste se v bistvu našli in kako je prišlo do tega, da ste začeli svoj bend? Zdaj te spomini v leto 2005 so mogoče že malo zamegljeni. Sicer pa na hodniku Valdorske osnovne šole smo se pač nekako takrat sošolci odločili, da bi pač na neki priložnosti oziroma po neki priložnosti, da bi zaigrali na neki prireditvi šolski. Tako da takrat se je v bistvu vse skupaj začelo, ne? Sicer v tistem trenutku se nismo točno zavedali, kaj se spuščamo. Tega smo se mogoče zavedli, kaj pa vem, skoraj 10 let kasneje, ko je šla naša prva plošča. Zasedba v takratnem času je bila tudi precej drugačna kot je danes. V bistvu edini preostali član takratne zasedbe sem jaz. No. Tako da. Kdaj si se pa potem ti pridružil, Nils? Kdaj je bilo to? To je bilo potla že na gimnaziji, ampak mogoče Kristjan je 2007? 2007, ok. Ja. Kako so pa tebe našli? Pa v bistvu, ne vem, jaz sem pel ogromno. Mislim, tako tudi v prostem času in tudi takrat, ko bi mogoče bilo boljše, če bi bil tiho. In pa Kristjan rekel, ja, ti hudo poješ, daj priti pet. In sem rekel, ja, valjda. Mislim, bilo je vse za zabavo, no, več ali manj, takrat še. Pa valjda, ker si junc v gimnaziji, valjda hočeš pilot v bendo, ne, ker hočeš biti cool ali nekaj. No in kako se je pa razvijala ta vaša cool pot od osnovnošolskih let naprej? Jaz bi mogoče izpostavil, no, v tem pogledu pač nekak karakterno raznolikost članov tega benda, ki je pač vedno nekak obstajala, ne glede na to, kako so se člani menjavali, ampak mislim, da smo ravno na tej karakterni raznolikosti, ne, ki itak ni nič posebnega oziroma ni specifika našega benda, pač pa je nekak svojstvo pač vsakega kolektiva, si mislim, ne. Ravno na to smo nekak veliko stavili in iz tega so se, mislim, rodile tudi najboljše ideje. Torej v tem nekak kulminacija, no, teh idej je bila pač prva plošča izdana leta 2015. Zdaj pa, kot si v začetku že napovedala, ne, imamo v planu oziroma imamo kar nekaj novih idej, inspiracija je stekla. Korona, ne, ki je pač itak skupni imenovalec vse problematike, zdaj je nam mogoče celo dala neko novo voljo oziroma nek nov zagon in pričakujemo, no, pač izdelke. No, ampak če še preden pridemo do teh izdelkov, ki se jih pričakuje, se vrnemo čisto na začetek, še ime Nobira. Kaj pravzaprav to pomeni, kako ste prišli do tega imena? Najbrž se niste poimenovali po isto imenskem avtomobilu, odkot ime Nobira? Ja, nikakor ne. Zdaj, o tem imenu mi sicer v preteklosti v okviru intervjuja smo precej radi razpravljali, ampak jaz na današnji točki bi rekel mogoče, da ime je pač tako kot vsakršno poimenovanje je pač nek unikatni identifikator. Bend z imenom Nobira smo pač vsaj po našem vedenju edini, tako da jaz nekako razumem in upam, da nas ljudje pod tem imenom prepoznavajo in pa stil, ki ga pač mi ponujamo skozi naše ustvarjanje. Zdaj mogoče tista skrivnost oziroma tista inspiracija, odkot je to ime pravzaprav ušlo, je pa v bistvu iz nekega mističnega planeta, ne, ki je pač bolj predmet fikcije kot realnosti. Sam da se načeloma imenovali Nobiru. Mhm. Ampak pač, jaz sem zmeri bil advokat za to, da bi se imenovali Nobira za dvema ojama, aha, ker je noob, ampak ne vem, mogoče kdaj v prihodnosti.
No, ampak prej si omenjal vaše stilske specifike, pa me zanima, kakšen pa je ta vaš stil, kdo mi lahko pove kaj o tem. Glih, to je ta zanimiv koncept nobire. Mi nikoli nismo rekli, ok, zdaj imamo pa špirali mi tak žanr glasbe, ali pa to so nam inspiracije. Mi se sam prišel na plat zvaj in smo špilali. In zato se veliko teh ful raznih inspiracij od različnih članov se ful lepo manifestirajo pa v neko celoto, sploh pri prvi plati se vidi, da to je ful različnega komadovja. Žanrsko pač zelo raznoliko obarven. Ampak zdaj v prihodnosti pa smo zmeri bolj se držali tudi principov KISS, ne, ne, keep it simple, stupid. Še zmeri so progresivne stvari in dost unikatne, ampak so mogoče malo bolj prijazne ušesom, no, kakor so bile včasih. Tako da, ja. Načeloma je pa tako etno pop, pa progresiv rock, no. Ampak ta etno je vse od balkanskega melosa, nekih latino zadev, se pravi, dost world music v bistvu, no. Torej, v bistvu je res, tako kot opisujete v vašem opisu dogodka, kako že, da ste žanorsko zelo široko gledi, če se ne motim, je tako zapisano. Ampak zdaj bi jaz najprej še o vaši avtorski glasbi. Ste v bistvu že od samega začetka ustvarjali avtorsko glasbo ali to zdaj bolj v teh letih, ko se lotevate svojih plošč? V sklopu te zasedbe moram reči, da smo mi razmeroma malo se posluževali preigravanja pač neavtorske glasbe. Ne? Sploh, da bi te zadeve vključevali v koncertni repertoar, smo sicer to v začetku bili nekako primorani početi, jasno, nekaj moraš publiki ponuditi, ne? V prvih korakih ne vem koliko. Pa nisem imel dosti materijala za tako nekaj. Seveda, nimaš toliko avtorskega materijala na razpolago, ampak smo se zelo hitro vrgli, če temu rečem, v mrzlo vodo in smo začeli ustvarjati avtorske zadeve. Še enkrat, se mi zdi, da ravno ta nepopisanost, ne, lista, ne, nas kot takih ustvarjalcev tle, je tudi v bistvu mogoče celo začela ta naš stil, no, ker na vse zadnje, če vprašamo nekatere ljudi, ki nas pa le spremljajo že vsta čas, pravijo, da pač naš stil je prepoznaven, oziroma da takoj vejo, da gre za nas, ko slišijo nek naš nov komad, recimo. Ne. Ja, ja, rdeče mi. Kdo pa piše besedila? Ja, jaz. Iz kje pa navdih za ta besedila? Pri starejših platah mislim, da je inspiracija izhala ful več iz racija, no. Tako, ne vem, so bile neke družbeno-kritične zadeve, pa tako dalje. Se pravi, iz nekega zunanjega, eksternal doživljanja sveta, do čimer nove zadeve, mogoče tudi zahvaljujoč koroni in potem samo izolaciji, so bile pa napisane dosti bolj iz notranjega čutenja, nekak, moram reči, da so dosti bolj nekak, kako bi rekel, da so pač, se pravim, bolj so iskreni do samega sebe, mislim, do sebe, recimo, po mojega doživljanja. Je pa tudi res, da, ne vem, neki starejši komadi, tudi besedila, jih mogoče sploh nisem več šutil ali pa štekal in so bila dost, v bistvu, profetik na ta način, da zdaj, ko jih poslušam na novo in spet izvajamo, sem dokaj nadušen na tem, kar je napisano. Kar je zelo zanimivo, ker v preteklosti sem dost kurcal te zadeve. No. Ampak to je verjetno iz nekih lastnih kompleksov tudi izviralo mogoče malo. Ok, ja, jaz se vama zaenkrat najlepše zahvaljujem za tale pogovor. Mi bomo šli na kratko oglase, vi pa ostanite z nami in se gledamo. Lepo pozdravljeni spet v naši družbi. Jaz sem tukaj s fantoma iz skupine Nobira in pogovarjamo se o njihovem ustvarjalnem procesu, tako da jaz bi v bistvu kar vprašala, prej si omenjal, da v bistvu vaše ustvarjanje poteka nekako tako, da se dobite in igrate, pa me zanima praktično, kako recimo je kakšen komad bil ustvarjen. Meč, ustvarjala se sem na različnih načinov. Največ jih je pa moja realno nastalo iz nekih jam sessionov. Mi smo se igrali, šli smo dol in smo se igrali in na neki točki smo rekel, wow, ta riff je res hud. In potem smo ta riff posneli in potem sem počasi začeli graditi gor na to. Dost komado je tudi Kristijan pač prišel z nekimi chord progresijami, z nekimi harmonijami in potem sem jaz ponovadi naredil nek vokal čez. Potem sva skupaj gradila harmonije, no, tudi Nataša za mi, da je včasih še pomagala, naša bivša bodnarka dost pri tehničnih elementih. Ta nov material dosta je pa tudi tako, da sem tudi jaz že v letu z nekimi postavljenimi harmonijami pa pač postavljenimi komadi in pa je bilo dosti manj tudi dela za Kristijana. No.
Ampak načeloma je bilo zmeri zelo, zelo odprto, mislim, bilo tako nekako brez nekih kreativnih limitacij. Tako da smo lahko probali. Zmeri smo probavali neke scene, pa je to šlo, pa ni šlo, pa, ampak zmeri je nekako veljal nek glas absolutne večine, ja, ok, cool, ta baslinja štima, cool, to obdržimo. Tako da je bil skupen ustvarjalen proces, kar mi je ful dober. No. Kaj pa v bistvu lahko pričakujemo zdaj na tej novi plati, kakšne zadeve nas čakajo? Zdaj, podobno kot je že Nils v preteklem delu intervjuja omenil, mogoče, ne vem, ne, težko si je te zadeve priznati, ne, ampak mogoče neka dinamika življenja, ne, ki spremlja pač tisto stvar, ki jo izpoveduje tudi naš Emšo, ne, pač unese tudi spremembo dinamike v našem igranju oziroma v našem ustvarjanju. Glasba bi znala biti za spoznanje mogoče zdaj, tehnično gledano počasnejših tempov, no, če na ta način zadevo povzamem. Na drugi strani, no, se pa poslužujemo pač nekih vzorcev, nekih elementov, ki smo jih pač skozi preteklo ustvarjanje, eksperimentiranje nekako preizkusili, da nas pač identificirajo v določeni meri in jih pač te recikliramo, ne. Kakšne, ki so nam pa mogoče mal manj blizu, ne, ali pa so se nam zdeli bolj za enkratno uporabo, tiste smo pa mogoče pač odpravili, ne. Jasno pa tudi precej novega. Kdaj pa lahko pričakujemo tole novo kreacijo? Ne vem, ko se vrnem z Portugalske. To bo kdaj jeseni? Mislim, zihar bo trajaš nekaj časa, da bomo to vse posneli. Težko se je tudi regulirati z vsemi člani benda, ker imajo tudi pač druge obveznosti. Seveda večina nas ni nekih session musicianov. Ampak jaz predvidevam, ja, da realno je jeseni, da se lahko pričakuje nove produkte. Ampak to je zdaj spet vse stvar procesa. Mogoče bi eno zadevo dodal, zdaj jaz malo pričakujem oziroma nekako se počas otepam tega koncepta oziroma želim odriniti ta koncept plate kot neke zaključene celote. Zdi se mi, da ta zadeva postaja mečkan arhajična s časom, zdi se mi, da tradicionalno ustrajamo pri tej želi, ne, da je treba nujno pač izdelke zapakirati v tistih 9, 10, 11, 12 nekih celot, ne, ki potem pač tvorijo plato. Tako da jaz ne bi obetal ali pa obljubil prav te plate v tradicionalnem smislu, tudi zgoščenka, ne, ki je pač samo eden od medijev v evoluciji pač razvoja tehnike, je nekako zdaj že že čez rok, ne, po domače povedano. Tako da izdelki bodo kapljali v kratkem. Kdaj točno bomo pa lahko rekli, evo, zdaj pa skupina dala tisto, kar smo, čemor smo nekoč rekli plata od sebe, to pa mogoče pustimo v zraku. No. Sploh ni nujno, no. Sploh ni nujno, da, tako kot je rekel Kristjan, da sem održal recimo tradicionalnih izdaj. No. Mislim, verjetno na neki točki bo treba tudi sliko priključiti, ker pač je današnjem poslušalec 21. stoletja izjemno vizualno nastrojeno. Tako da, ja, možno se tukaj še nipi ali pa singlece in tako dalje. Ne. Ni nujno, da bo spet prav album kot album. Ne. Plus te digitalne izdaje, pa to je v bistvu še stvar za premisle, ki moramo predebatirati, no, realno. Če bo sploh trd medij, če se to sploh splača, to, ker dan danes, se vemo, to je vse na kliku. No, v bistvu se je že kar precej veselim, ampak kar mi je tudi všeč pri vaših opisih je omemba tega, da vaši komadi spodbujajo glasbeno angažiranost poslušalca. Pa me zdaj zanima, kaj pravzaprav to pomeni? Ja, mislim, zdaj protagonist te izjave sem jaz, ne. Ideja ozadje je pa naslednja, ne. Jaz bi rekel, da pač poslušalce oziroma relacijo poslušalec-izvajalec, ne, gre klasificirati na dva skrajna načina, ne. Seveda vmes obstaja celoten spekter, ne, ki ga verjetno zavzemamo tako mi kot večina ostalih izvajalcev. Ampak zdaj, če omenim, ena skrajnost je pač ta, kjer se izvajalec popolnoma podredi poslušalcu, ne, in za vsako ceno poskuša ustreči njegovim željam. Zdaj, druga skrajnost je pa mogoče bolj hedonistične narave, ne. In sicer je ta, da pač kot poslušalec, jasno ne pravim, da se mi uvrščamo v to skrajnost, ne, da kot poslušalec pač preprosto daš, pardon, kot izvajalec pa preprosto daš poslušalcu to, kar si mu nekako zmožen po svoji inspiraciji, po svojem čutenju, po svojem razmišljanju, pač dat, ne. In se mi zdi, da
Zdaj, ta skrajnost, ki je za moje pojme precej zanemarjana v praksi, da jo je smiselno vključevati in mi tudi to pač počnemo, ne? Ker na ta način pač poslušalca izzoveš in ga spodbudiš k aktivnemu poslušanju, torej da pač on ne sliši samo nujno tistega, česar je strogo vajen poslušati in mu nudi 100% ugodje v tistem trenutku, ampak da investiraš nekako v njegove prihodnje občutke, jaz mislim s tem tudi, in mu pač mogoče vzbudiš neke občutke šele, ko večkrat posluša neke zadeve. Ne? Se pravi, da mora pač tisto zadevo nekako pač aktivno skonzumirati. No? Nikola Sikulovič je res lepo metaforo glede tega. On je primeril to s hrano. Ne? Se fast food, to vsem sede realno, a ne, ampak je fast food. Ja. Ni, mislim, vsi radi jemo to, ampak če hočeš res nek zelo kvalitetno obrok, boš pač mogel malo počakati, pa navaditi se, kakšnega okusa je kavijer, pa mi nismo kavijer niti približno, ampak ja. Tako no. No, ampak zdaj v bistvu se nam obeta že prav kmalo ena priložnost, da pridemo aktivno poslušati, kdaj in kje vas lahko slišimo, poslušamo, vidimo. Torej, ta petek ob 22.30 uri je planiran koncert na pač odru Centra slovanskih kultur KUD France Prešeren. To so zdaj te ogrevalni trenutki, ne, v izteku tega meseca na prihajajoči Trnov fest, kot mu zdaj pravijo, če se ne motim. Tam imamo namen mi v bistvu odigrati dobršen del naših starih zadev, ne, iz pretekle plošče. In pa zadeve, ki jih pač danes nekako napovedujemo, ne, ki, kot sva z Nilsom omenila, bodo pač skoz čas kapljale v takšni in drugačni obliki med poslušalce. Torej, prvič bojo prikapljale ravno ta petek te nove kreacije. Tako da bi želel pač na tej točki izreči tudi povabilo vsem, ki se čutijo kot element pač tega, ne, kot poslušalci, da pridejo zadevo podpret, da pridejo prisluhniti. Jaz mislim, da imamo precej zapovedati. Tako da radi bi te zadeve dahnili v čim večje število prisotnih duš. No. Kaj pa, hvala za to čudovito vabilo. Imam pa še vprašanje za preostanek poletja. Ti si rekel, da greš na Portugalsko, bojo še kakšni drugi nastopi zdaj poleti ali bolj jeseni, še kaj? Kdo ima te informacije? V resnici nihče, ne. Zdaj, zadeva je zelo nenaklonjena, se vsi vemo, ne bi zdaj rad omenil že te precej izrabljene besede, ne, ki nam kreira zadnji skoraj dve leti, ampak jaz mislim, da tako kot se je zgodil ta koncert, se bo tekom poletja, če bo le možno, zgodil še kakšen. No. Ja, super, najlepša hvala za povabilo in za pogovor. S tem nekako zaključujemo intervju s skupino Nubira, vabljeni v petek, da se pridružite na koncertu in pa vabljeni tudi, da ostanete in si ogledate še preostanek današnje oddaje.